Janez Kerin je za končni rezultat in zmago v drugem krogu izvedel ravno med podajanjem prve izjave za medije. Sledile so čestitke najbližjih in podpornikov. Volivke in volivci so mu namenili dobrih 55% glasov. Najprej bi se zahvalil vsem občankam in občanom, da so zaupali vodenje mestne občine Krško v tem mandatu meni, Janezu Kerinu, in iskrena hvala. Obljubljam, da jih ne bom razočaral oziroma da bom naredil vse, kar je v moji moči oziroma moči župana, da bomo to občino popeljali v dobre čase in da bo dobrobit za vse občanke in občane. Vesel sem, presrečen sem, v končni fazi sem ne najdem pravih besed izraza, kako moji občutki po naporni kampanji, ki mi je bila pa sicer tudi prijetna, družil sem se z ljudmi, da mi je uspelo nekaj, kar isto pred letom pa pol ni še od nas pričakoval. Zahvaljujem se tudi svoji ekipi, ki je ta leto in pol dejansko garala, delala za to, da smo danes tukaj, da se lahko veselimo in da so ljudje, naši občanke in občani, sprejeli tako modro odločitev in da so izvolili mene za župana mestne občine Krško. Rezultatov so se seveda razveselili tudi v štabu. To so nam o novo izvoljenem županu povedali njegovi prijatelji, sodelavci, podporniki. Vesela sem predvsem to, da pretehta tista iskrenost, ne vem, poznam ljudi iz drugega štaba, poznam osebe iz tega štaba, ampak nekako sem se tukaj našla in se mi zdi, da Janez, ko ga domačini kličejo Janko, da bo dejansko uresničil tisto, kar je napovedal, no? Tako da sem res srečna in vesela ter privoščim zmago. Ker je pošten, marljiv in delaven in verjamem, da bo načelen, tako kot je bil v službi, tako bo tudi to delo nadaljeval. V tej kampanji je bil on tisti, ki je umirjal žogico, ki je rekel, dajmo se umiri, dajmo pogledati malo naprej. In zato mislim, da smo imeli tudi zelo lepo, umirjeno kampanjo. Pričakujem pa obilo sprememb tako na občini Krško, kot tudi v občini kot taki, da bomo naredili en korak naprej, da naredimo to, kar smo se zadali in kar smo ljudem obljubali. Za položaj župana mestne občine Krško se je v prvem krogu sicer potegovalo 6 kandidatov. Poleg Janeza Kerina se je v drugi krog uvrstil še Dušan Šiško, ki je svojemu protikandidatu po vseh preštetih glasovnicah čestital ob zmagi. Najprej se zahvalim volivkam in volivcem, da so pač mi zaupali toliko glasov še več kot v prvem krogu. Čestitam Jankotu. Sem mu čestitil že noter tudi, tako da pač krčanke in krčani so pokazali, koga želijo imeti za župana in jaz pri tem nimam kaj. To, tako kot sem že govoril, tudi zjutraj, ko sem dal izjavo, se neko štartamo iz nič in kaj bo, bo. Čestitali pa so mu tudi predstavniki nekaterih drugih strank in list, ki so bili izvoljeni v občinski svet. Očitno so se občani odločili za spremembe, tako da jaz bi čestitil novoizvoljenem županu, mu želel veliko dobrega dela, da se vsi projekti, ki jih je podal v programu, uresničijo in da bomo v občinskem svetu tudi dobro sodelovali, tudi z ostalim strankam. Jaz sodelovali bomo, lejte, samo on more nas poklicati, ne bomo mi šli do njega. Mi nismo med prvim pa drugim krogom se z nobenim pogovarjali, razen z gospodarstveniki, in ki so nam namenili tudi podporo z drugim strankam. Ne, to, kar so govorili skozi, da smo se z SLS-om dobivali po dvakrat na dan, to so bile same laži. Tako da na njih je zdaj kocka. Če bojo poklicali, bomo se mogoče lahko zmenili. Če ne bojo poklicali, ne bomo mirinili k njim. Sodelovanje je odprto z vsemi, ki imajo sorodne programske vsebine. Jaz tukaj ne vidim nobenih težav in nisem človek za mere. Skratka, delali bomo za dobro biti občank in občanov, še enkrat potrjujem, v končni fazi se jutri začne nova borba za naslednji mandat, tako da ne vidim nobenih težav pri tem. Drugi krog lokalnih volitev je v mestni občini Krško sicer zaznamovala razmeroma nizka volilna udeležba, saj se je na volišče odpravilo 8120 oziroma slabih 39% volilnih upravičencev.